praznik kulture. Narodi po svetu praznujejo marsikaj. Pomembne obletnice obeležimo celo tako, da imamo pouka in dela prost dan. Res bo jutri minilo 164 let od smrti našega največjega pesnika, Franceta Prešerna, vendar ne slavimo njegove smrti. Slavimo dejstvo, da nas je svojimi pesmimi postavil ob bok drugih kulturnih narodov tedanje Evrope, saj je dokazal, da se tudi v slovenščini, ne v nemščini, da zapeti sonete, gazele, da je to jezik, s katerim lahko izrazimo svojo bolečino in veselje, da je to jezik, s katerim lahko napišemo svojo zgodovino, svoje tehnične dosežke, svojo umetnost. In narod, ki ima vse to, ima kulturo. Kultura je torej skupek govora, dela in mišljenja. Je ločnica, ki homo sapiensa loči od drugih živali. In zato, dragi prisotni, si lahko čestitamo, ker imamo kulturo, ker nismo samo navadni homo sapiensi. V šoli bomo ta edinstveni praznik počastili tako, da si boste ogledali krajšo dramatizacijo, ki so jo pripravili učenci 8. A razreda. Z tega mesta se kot njihova razredničarka zahvaljujemo vsem, ki ste pomagali za naši izvedbi. Ob jutrišnjem prazniku vam pa iskreno čestitam. Ne vem, kaj naj pišem. Tole Zurško že ni bilo nič. Je pač malo visoko let.
Ali hotla bi z mano plesati, kjer Donava bista pridruži se Savi, o tvoji lepoti zaslišal sem davi. Že uši kazala, pred tabo sem zdaj, že uši kazala, pripravljen na raj. Oh, nobene stopinče še nisem plesala, dočakala tebe sem, res je, ni šala. Zato le hitro roko mi podaj, le sonce zahaja, in njim že raj. Kdo je bil tale povodni mož in skot je? Kaj pa vem, malo je res čuden. Če je še zavisten toliko, kolikor je zelen, bi lahko bil tudi Slovenc. Sam je rekel, da je prišel tam, kjer Donava bistra pridruži se Savi. To pomeni, da je lahko sam iz Beograda, zih je bil srk. Najbrž. Pozdravljaj, France, kako si kaj? Kako si kaj, prijatelj? Nekaj ti muči? Ta luška mi je dala vetra. Komaj sem par njim napisal, že je obrisala z nekim čudnim tipom. Pa pusti ti te posvete rekine. Izberi si muzo, ki ti bo razvrnila duha. Napiši najlepše besede, kaj bo skrite sanji in hrepeneni. Se bo pazi, mora biti tvoja lepa za tvoj dar, pa spet ne preveč, da ti ne veša glave. O, Matija, saj mi boliš to kak žutni. Daj, prijatelj, odreži si to službo. Ja, France, muzo rabiš in pika. Pogledaj, da ne spomenijo Beatrice, Lora, Dulcinea. Izberi si preklen, daj pesniško ime in vtipni se bo svojo mlado v spomin kot tragično, neuslišen je ljubenec. Kaj bo kasneje z njo, ni važno. Ona se bo postarala, se zredila in razgubana. Ti bo pošel same smrti zato, ker te dala na čel. Razmisli, France, verjemi, da vam prav. Adijo. Ali je Matija, pa res kakva je ženska. Ona svoje močno za to, da daje obkladke. Saj ga kar naprej boli glava, po dnevi po noči. A po noči tudi? Jaz sem pa mislil, da po noči samo ženska boli glava. No, ne bom se o tem. Kdo je že bila Prešernova muza? Tvoje so kali pognale mokrot sveteče, mokrot sveteče, mokrot sveteče, rošte poezije. Matija, poglej Matija, akrostih je nastal. Glej, akrostih, primico v Juliji. Primico v Juliji. Pa res, primico v Juliji. Čestitam, prijatelj, čestitam. Juhej!
Gospod pripravnik, kaj to pišete neke vedaste pesmi o naši Juliji in še dolgo je rota v ščini? Češ, da jo hočete za ženo, kaj pa je sploh lahko daste? Nič, saj ste znani, da vse zapravite samo za pije. Doktor Pik-Pik, no, kaj lahko daste? Še oblečje ne boste mogli. Julija je oddana, poročila se bo s Petijem, s tem gospodom, ki mu više do kolenja sedete. Razpuščenja si, skrito kar svetlani, nežno kako cvet, koga komaj štefna svet. Kaj se toliko žene za tole Julijo? Pa sploh ne ve, ti zna govoriti, ne ve, kakšen glas ima, pa še vsa bleda in anemično je. Ja, to se je pa življenje tako hitro končalo. Saj je res ena velika reva v taki materi. Kaj pa je tebi treba bilo? Dejte ljubo, dejte lepo. Meni, mladi deklici, neporočeni materi. Oče so kleli, tepli me, mati nad mano jokali se. Moji se mene sramvali so, tuji za mano kazali so. On, ki je sam bil ljubi moj, on, ki je pravi oče tvoj, šel je v širni svet, Bog ve kam. Mene in tebe ga je sram. Kaj pa je tebe treba bilo, dete, ljubo, dete, ali te bilo treba ali ne, vendar presrčno ljubim te. Meni ne bo odprto se zdi, kadar v tvoje ozrem se oči, kadar prijazno nasmeješ se, vse, kar prestala, pozabljeno je. On, ki ptice pod nebom živi, naj ti da srečne, vesele dni, ali te je treba bilo ali ne, vedno srčno ljubila ti Bog. Poglej nas, s tem tvojim pisanjem še skoraj kruha nimamo. Kaj naj je potele tvoje sonete, gazele in zbadljivke na račun drugih ljudi? In v vsaki pesmi še vidi tista Julija, ko bi si vsaj izbral na tako muzo, ki bi bila vredna ženske postave, ne pa tako trpno kost. Ko bi si izbral neko lepo Heleno. Saj bo bolje. Dobil bom svojo službo, svojo pisarno. V Kranj bomo šli. Veš, kim so Gorenci na dodarni. Po mali Francek bo lahko kaj špilov. Če bo dober, bo lahko tega dobro živel. Ja, lažje živel. Saj že čisto na koncu, podlako. A te nič ne gane. Tvoja kri, tvoj genij. Nehaj, obnorena me boš. Misliš, da mi je vse eno. Vsega ti ti stiskaš, da me boš zadušila. Ernestinka, pridi Katju. Ti si moja najljubša ščetka. Ti me edina razumeš. Ti pa mi želiš neko lepo Heleno, ko bi bila vsaj ti lepa za pol Helene. Viharju jesni, mrzne domačije,
Wow, tale Helena je pa res fatalka. Lej, vse je začarala s svojim glasom in stasom. Vse Francetove Julije in Zalike in Urške so nula proti Heleni. Ja pa kaj še, po mojem bi se Prešeren na grobu obrnil, če bi vedel, kaj se danes tu dogaja. Ali pa tudi ne, pri moških itak nikoli ne veš, kaj jim vodi po glavi.